Lepo pozdravljeni. Kulturni center Janeza Trdine Novo mesto je danes ena vodilnih ustanov na področju kulture na Dolenjskem. Letos obeležujejo 20 let delovanja, v teh letih pa je njegov prag prestopilo na tisoče ljubiteljev kulture, v njem pa se je odvilo na tisoče ur programa z vseh področji umetnosti. V dveh desetletjih delovanja je kulturni center doživel številne vzpone pa tudi padce, vsekakor pa je obogatil kulturno življenje v dolenjski prestolnici. In mislim, da je v teh 20 letih bilo kar veliko pridelanega in, bom rekla, obogatenega s kulturo v tem našem mestu in seveda v celi občini in širše. V kulturnem centru nagovarjajo tako mlajše kot starejše občinstvo. Njihova želja je, da jim posredujejo najžlahnejšo kulturo, pravi Dularjeva. Se pravi, da zaradi tega sodelujemo tudi z vsemi nacionalnimi gledališči in prinašamo oziroma pripeljemo sem v mesto najboljše stvaritve teh gledališč, ravno tako tudi z ostalimi umetniki. To je pač kulturni program, ki je umetniški program. Zelo pomembno nam je, da tudi razvijamo ljubiteljsko kulturo in pomagamo tej ljubiteljski kulturi, da tudi ona raste in dviguje kakovost svojih prireditev. Ob jubileju so pripravili slavnostno akademijo, na kateri so podelili 6 plaket. Ko gledamo razvoj neke ustanove, potem je treba pogledati res od daleč, da se vidi vse, kdo vse je vpet, kdo pravzaprav je tisti tihi, ki ga niti ne vidiš, kdo je tisti, ki presoja, kdo je tisti, ki je motor in tako naprej. Tako je plaketo za zasluge pri programskem razvoju kulturnega centra prejela Saša Šepec, za tehnično znanje in številne inovacije pa tehnična ekipa, ki jo sestavljajo lučni, tonski in odrski mojster. Priznanje je gotovo ena nagrada, eno priznanje za ustvarjeno delo in za prehojeno pot v kulturnem centru, ki je zdaj res že dolga. Hkrati pa ena zaveza za naprej. To priznanje pomeni, da dobro delamo in tako naprej. In ena zahvala za dolgoletno delo. Zgodbo kulturnega centra so tesno povezani tudi televizija Novo mesto, Krka in Pihalni orkester Krka. Naše kamere so skorajda vedno tukaj in delček kulture, ki je mnogi ne more užiti na tak način tukaj v tem kulturnem hramu, ponesejo naše televizijske kamere skozi ekran vašega kanala praktično danes ne samo vsak dolenjski, ampak tudi vsak slovenski dom. Krka je seveda zelo družbeno odgovorno podjetje, vlagamo zelo veliko v šport, znanost, šolstvo, da tako rečem, in na vsak način tudi v kulturo, kulturno dejavnost. Tukaj v Novem mestu pa tudi drugje. Priznanje kulturnega centra nam pomeni ogromno, ker se v tej dvorani res počutimo kot doma. Z njimi sodelujemo že več kot 20 let in res zelo veseli in ponosni smo, da smo jo prejeli. Plaketo sta prejela tudi najpogostejša obiskovalca prireditev v tem javnem zavodu. Prvič mava doma, evo, drugič imajo dober program. Odlično oni, mislim, izbirajo, zadovoljujejo publiko v velikem številu. Tudi potem se vidi, ker imajo veliko bistvo. Za bogat prispevek na področju kulture je kulturni center prejel priznanje novomeške občine. Kulturni center so svojo tradicijo, zdaj že lahko rečemo, po 20 letih prav gotovo pomeni osrednjo kulturno inštitucijo naše regije. Jaz verjamem, da je vseh teh letih že vzgojil kar nekaj generacij. Ta njegova vzgojno-izobraževalni pomen moram na prvem mestu izpostaviti. Prav gotovo je pa osrednje žarišče te naše kulture. V zgodovini kulturnega centra sta sicer pomembna dva ključna poudarka. Da dom prispeva k temu, da razvija, da se pri mladih razvija čut za estetsko. To je tisto, kar sem poskušal prej povedati. Se pravi, da jih usposablja za dialog, za strpnost, za razumevanje z drugimi ljudmi. In da je teh obiskovalcev v teh 20 letih bilo 1 milijon, pol Slovencev. To je zelo impozantna številka, ki kliče temu, da je v naslednjih 20 letih še presežete. Kulturni del slavnostne akademije je sicer usmislil Branko Jordan, temeljil pa je na glasbi Marijana Doviča Gorjanske bajke. Yeah.
Letos obeležujemo tudi 25 let Dni evropske kulturne dediščine. V vseh občinah, članicah Združenja zgodovinskih mest Slovenije so tako v duhu tokratne teme praznovanja pripravili različne dogodke. Poglejmo, kako je bilo v Žužemberku, kjer so osrednjo prireditev poimenovali Poroke naših babic in dedkov. Učenci osnovne šole Žužemberk so predstavili navade in šege nekdaj značilne za podeželje, od snubitve in odkupa neveste do šranganja in veselja po opravljenem obredu. Žužemberk je član Združenja zgodovinskih mest Slovenije od leta 2011. Drugače pa ob dnevih Evropske kulturne dediščine turistično društvo že v letu 2011 prvič sodelovalo. Tako da neke izkušnje imamo, letos je pa še ta tema praznovanja, ki nam je nekako kar sedla. Prireditev je generacijsko povezala najmlajše in najstarejše, ki so prek prizorov ter z besedo in pesmijo ponazorili najpomembnejše elemente poroke. Ohcet je trajala cel dan od zjutraj, ker smo šli požedna pa ponovesto. Ne? To se prav so bili vozovi, pripravljen, federus okrašen, smo šli ponovesto, ali žedna ali pa novesto. Ne? Potem je se začelo pa iz poroko, da prvo smo šli na matičen urad, jaz sem šla peš, iz brega pa gor na plac preš. No, potem smo šli z fedijskim vozem v cerkvi Hvarni, to je bila enkrat poroka, naša poroka, to je se prav na občini narejena. Potem smo šli pa v cerkvi Hvarni in tam je bil pa obred. O pomembnih dogodkih so morale biti na mizi posebne jedi. Goveja juha z rezanci, pečena kura in tu pečena v domači peči. To je bilo vse, kar je bilo moglo biti pečeno in potice in vse, kar je bilo pečeno v domači peči. Izburklam not pa izburklam ven, smo rekli. To sem še jaz pekla za mojo sestrično. Ena od značilnosti predporočnega dogajanja nekoč je bila tudi, da mogoče mladi niso imeli toliko svobode pri zbiranju svojega partnerja, kot imajo danes. Včasih je mogoče prej igrala to pomembno vlogo dogovarjanje staršev, da so se že prej dogovorili in ni bilo toliko svobode oziroma redko kdo se je ravno poročil z ljubezni, ampak je potem ljubezen prišla. To je res tisto, kar se je dogajalo v starih časih, v zgodovini res takrat dedkov in babic. In vesel sem, da so organizatori, predvsem pa z Ladotom na čelu, pripravili zelo prijetno prireditev, ki bo nekako tudi spomin na sveda čase, takratne, ko so bili res drugačni, morda res na drugačnem nivoju, vendar prijetni ravno tako in pa verjamem, da še bolj pristni kot sedanji. Prav je, da to marsikdaj pozabljeno ljudsko izročilo ponovno obudimo, ga zlasti starejši prenesejo na mlajše, s tem pa tudi mlajše, to se pravi medgeneracijsko povežejo z okoljem, z tradicijo, kulturnim izročilom, katerega del smo vsi, ki nas utemeljuje tako kot posameznike, kot narod. In kakšna je glavna razlika med poroko nekoč in danes? Danes je vse na hitro narejeno, pa na hitro narazen gre. Pripravili so tudi razstavo o porokah babic in dedkov, ki je nastala na podlagi pripovedovanj ter materialnega in fotografskega gradiva. No, takoj, ko smo mi k projektu pristopili, to je bilo v mesecu marcu, aprilu, smo potem akcijo spodbudili, da so vsi učenci že za prvomajske praznike doma povprašali babice, dedke, starejše krajane, kakšna je bila poroka nekoč. Vse te pisne vire smo potem shranili, učenci so pač prinesli napisano to, kar so jim babice, dedki povedali. Mamice, očetje so jim pomagali to spisati na papir in tako smo dobili v bistvu to zelo dragoceno vsebino o tej kulturni dediščini. Projekt bodo na šoli nadaljevali, saj bodo skozi vse leto zbirali materialne in ustne vire ter stare predmete in jih strnili v raziskovalni nalogi, ki jo bodo predstavili junija na zaključni prireditvi. Prazniki so nekoč pomenili pomemben mejnik v človekovem življenju, zato je na mestu pregovor, ki pravi, da če mi zapustimo praznike, prazniki zapustijo nas.
V številnih slovenskih občinah se je ob svetovnem dnevu turizma, ki je letos potekal pod geslom Milijarda turistov, milijarda priložnosti, zvrstila množica turističnih prireditev. Za prešerno razpoloženje sicer malo številnih obiskovalcev so s tradicionalnim že 8. dnevom turizma in zabave poskrbeli v Beli cerkvi. Celodnevno dogajanje se je začelo s krajšo dopoldansko povorko občinskih društev do hiše žive dediščine, s katero so novi kulturni hram v Beli cerkvi tudi simbolično predali v uporabo društvom. Med drugim je svoj novi domicilj v njej našla tudi tamkajšnja godba na Pihala. V starem res, da smo zelo dolgo delali, dobro delali, se sliši in vidi, godba raste tako po članstvu kot po instrumentih, kot po napredku v glasbi in zdaj res končno nov dom, nova dvorana, novi prostori, lepi prostori, bolj akustični kot stari. Res smo veseli, da se je to zgodilo in hvala lepo vsem, ki so kakorkoli pripomogli k temu, da imamo novo dvorano in nov dom. S povorko se je začelo tudi pestro popodansko dogajanje. Ne zgolj domače viže, vrvežu v vaškem središču so botrovale tudi stojnice domače in umetnostne obrti, obiskovalci pa so lahko brbončice razvajali z dobrotami izpod rok belocrkovških podeželskih žena in deklet. Imamo sveže pečen kruh v naši novi kuhini, potem je naša gospa Betka spekla Slovenijo, da se vidi, kje je naš kraj in naši gostje, ki so nas obiskali. Potem imamo piškotke, ki smo jih napekli same. Imamo tudi dele medenjake s znakom oranta in tudi marmelado, katero smo pripravili same. Redni gost na dnevu turizma in zabave je s svojimi medenimi izdelki tudi čebelar Stane Gorenc iz Šmarjeških Toplic. Letos je bila sezona dobra. Ni bila idealna, vrhunska, ampak povprečno dobra. Veliko boljša pa kot lani, ki je bila katastrofalna. Zanimive in nič slabše obiskane niso bile niti ostale stojnice. Lahko si kupijo kaj pletenih stvari, nakit, čestitke, kakšne okraske. Ročno izdelani? Vse je ročno izdelano, vse sama delam. Rdeča nit prireditve so že tradicionalne vaške igre. No, danes z nami 4 igre, predstavili bomo tematiko kot ponovadi vinogradništvo, kruh in pa še 2 novi, ki imamo zelo aktivno in pa dobro godbo, bojo godbeniki v bistvu ustvarili svojo igro, tako da bo glasbeno-umetniška in pa še eno povezavi s škratom, šivanje škratove srajčke, tako da mečkam drugače, zanimivo, so vsi zelo nadušeni, je pa zanimivost to, da letos noben ekipa prej ni vedela, kakšne bojo igre, tako da se presenečenje, tako da noben se ni mogel prej pripravljati. No. 7 domačih in ekipa iz pobratene občine Cankova so morale pri igrah pokazati kar nekaj spretnosti, če so vse prej kot lahka peka pletenic ali glasbeno-umetniška točka minile brez priprav, pa si je moštvo iz Cankove te privoščilo pred nastopom pred našo kamero. Naš ansambel se imenuje ansambel Lepi dečki. To se tudi vidi, verjetno ste jih posneli. Ne? In mi smo se res čudovito zabavali za to točko in mislim, da prvo mesto nam ne sme uiti. Tekmovalci iz pobratene občine Cankova se, kot pravijo, z veseljem odzovejo vabilu na prireditev. V Sloveniji, kamorkoli pridete, so naravne kulturne vrednote, prijazni, pridni ljudje, ta dobra kulinarika, kultura in vse to. In zato tudi se z veseljem udeležujemo vsakoletnega tega srečanja ob dnevo, svetovne dnevo turizma in potrjujemo naše prijateljstvo, sodelovanje in tudi igranje z prijatelji iz občine Šmarješke Toplice in vsemi društvi. Nad prireditvijo so bili navdušeni vsi. Super, super zasnovana, totalna ansambel zraven, malo podeživi, samo vzdušje, tako da zaenkrat odlično. Mi sodelujemo že 7 let v tem, od same začetka, in tako da smo veseli, ker smo povabljeni tudi na to prireditev. Ja, meni je zelo fajn, no. Lošno. Zanimivo mi je, da se tle sploh kaj dogaja, no. Ko prne se ponovadi bolj malo. Se tudi tole kar v redu, mislim, prireditva v redu in to je, kaj smo reči, ne. Nimo kaj, da razpravljamo, to je kar super. Odločitev, da prireditev iz Šmarješkega športnega parka preselijo v Belo cerkev, se je izkazala za pravo.
Zelo lepo, smo kar zadovoljni, torej so beli cirkvi. Posebno letos, ko imamo novo hišo, ne? Hišo žive dediščine. V sklopu prireditve so podelili tudi 18 laskavih nazivov ambasadorji hiše žive dediščine. To so ljudje, ki so pomagali oziroma podjetja, ki so pomagali že, da smo sploh do te naše hiše prišli in tisti, ki jo sedaj največ promovirajo. Med njimi je tudi naša televizija. Televizija Vaš kanal se praktično vse skozi trudi prepoznati dobre zgodbe v lokalnem okolju in s tem, ko je naša medijska hiša prejela to priznanje, gre za priznanje praktično tudi vsem prebivalcem, ki, kakor je danes videti, z vsem srcem, z vso dušo sodelujejo pri oživljanju današnje te hiše in pa pri ohranjanju žive dediščine. Tokratna prireditev je imela tudi dobrodelno noto. S prodanimi srečkami na srečelovu so za Tineta Gradišarja iz Šmarjete, ki je po delovni nezgodi ostal tetraplegik, zbrali skoraj 1400 evrov za nakup prilagojenega vozila z dvigalom. Iz leta v neznano v spremstvu županje pa so se razveselili zmagovalci vaških iger, ekipa Lotusov iz Šmarjeških Toplic in vaščani Bele cerkve, ki so poskrbeli za letos najlepše urejeno naselje v občini. Člani Turističnega društva Zagrad so v minulih 20 letih z zavzetim in požrtvovalnim prostovoljnim delom ter prirojenim čutom za ohranjanje naravne in kulturne dediščine poskrbeli za nastanek pravcatega turističnega bisera širše dolenjske regije. Na območju nekdanjih zaraščenih in zapuščenih pašnikov so uredili etnološki park Zagraški lok, a njegov potencial še zdaleč ni povsem izkoriščen. Etnološki park Zagraški lok je zaradi slikovite pokrajine, kar petih izverov vode, mokrišča in lično urejene sprehajalne poti z lesenimi mostički, ob kateri lahko obiskovalci spoznajo številne avtohtone vrste drevesnic in grmovnic, izjemna učilnica v naravi. V sodelovanju z Dolenjsko sekcijo Društva za opazovanje in proučevanje ptic so zasnovali še približno 2 kilometre dolgo krožno naravoslovno pot in na drevesa postavili na otroških delavnicah izdelane gnezdilnice. A park ponuja še mnogo drugih stvari vrednih ogleda. Ja, tam je krožna pot, vaške studenc na pajališče, perišča, ki pa zdaj se pač ne vidijo, so pa, ne, tudi malo toplejša voda, kar pomeni tudi termalni vpliv. Tam, ko so bila perišča, ker so bili po zim dobrodošla. In na koncu v dolini pod Jamenkom je pa tudi slatinasti izvir, slatinaste vode, ki je registriran že najmanj 40 let, ne. V dolini ob Goriškem potoku je društvo postavilo muzej na prostem, ki ga trenutno krasijo 4 objekti kulturne dediščine. Rangosova hiša, ki je končana, restaurirana, se slamo krita, kašča tudi se slamo krita, pravzaprav ne, svinjaki se slamo kriti, kašča, pa kozovci sta pokrita za enkrat z zareznikom, z glinenim opečnatim zareznikom. Čakata korajže občine, da gre na razpis. Slamo za pokrivanje, škopo in tako naprej, pa mi vsako leto sejemo, žanjemo, mlatimo, čistimo, se pravi, naredimo škopo, ravnamo in jo pripravljamo. Tako da ta moment je za eno streho slame pripravljeno, se pravi, ramo samo še korajže občine, da gre v akcijo in pridobi sredstva in da se to pokrije se slamo. V prihodnje nameravajo postaviti še gospodarsko poslopje s štalo in podom in tudi ta objekt po vzoru nekdanjih kmetij pokriti slamo. To je tudi priložnost, da občina zrihta še osnovne papirje, se pravi za stavbno zemljišče ali kakor pač je potrebno in da na razpisu doseže vrednost teh sredstev, to postavi in zavrti. Se pravi, potem je del zaključena celota, zaenkrat uporabljamo tale pot za menoj, ki je privatna last, je dano na uporabo brezplačno turističnemu društvu Zagrad za 20 let, 20 let mineva, 2 leti bomo zdaj še podaljšati, takrat mora občina pa svoje speljati. Po 20 letih je prvi del urejanja parka sicer končan. Naslednja faza je pa faza naprej, ki pa mora vstopiti občina, to je pogoj, vse je to njeno, lastništvo je občinsko, že tako ima zdaj večinsko lastnino, samo še razdružitveno pogodbo, da je 100% lastnik parka, in je zgodba končana. Ljudje so za to. Vaščani, vsi ljudje so za to, torej ni uvire. Prav vprašanje razdružitvene pogodbe in nadaljne usode parka so izpostavili na zadnji seji Škocjanskega občinskega sveta. Lejte, ta, če temu rečem, projekt Zagriškega loga traja že 20 let. V preteklosti je občina mnogo sredstev že participirala v ta log v smislu, da se
ta lok tudi dokonča. Seveda v nadaljevanju je prišlo tudi do razširitve, do dodatne vsebine kot muzej na prostem. Jaz moram reči, da zadevo vsekakor podpiram. Seveda morajo biti pa jasni cilji. Občina lahko namreč zgolj ustvarja ustrezne pogoje, ne more pa se sama ukvarjati s turizmom, poudarja Kapler. Seveda, pomembno je tudi lastništvo. Ampak pač jaz se moram sestati tudi z tangiranimi lastniki, da so res pripravljeni to odprodati in seveda odprodati pod kakšnimi pogojimi. Zdaj, če so zahteve velike, proračun vemo kakšen, tudi on je bil kritičen do realizacije in seveda na eni strani, da kupujemo neka zemljišča po neki bajni ceni, pač se proračun tega ne sme dovoliti, vsekakor smo pa za konstruktivno sodelovanje in seveda tudi za neko nadaljevanje. To je na vse zadnje pogoj, da bi lahko parku vdahnili nove vsebine. Brez njih in infrastrukture bo parku prihodnje bržkone bolj ali manj sameval. Devetnajstletni Mirenčan Jure Smole se lahko v kickboksu pohvali številnimi uspehi v amaterskem svetu, med drugim je bil tretji na mladinskem svetovnem prvenstvu. Zdaj pa stopa tudi po profesionalni poti. Do sedaj se bori v treh borbah in vseh treh zmagal. Zadnjo je navdušil tudi občinstvo v Mokronogu. V mokronoški športni dvorani se je odvil pravi borilni spektakel. Pod okriljem organizacije Arena Alpe Adria so se odvile 6 profesionalnih in 3 amaterske borbe v kickboksu po pravilih K1. V amaterskih borbah pomeni to 3 runde po 2 minuti z ščitniki, pravi s čelado, ščitniki za noge, ščitniki za noge in čelado. 6 borb pa po profesionalnih pravilih, 3 runde po 3 minute, brez zaščite. Razen seveda za mednože, genitalije, rokovice, ščitnik za zobe, to je pa obvezno v našem športu. Zvezda večera je bil Jure, glavni krivec za ta športno-borilni dogodek pa je bil njegov starejši brat Grega. Ampak zdaj bomo počasi preusmerili se na njegovo profesionalno pot in bi rad, da začne to pot tukaj doma. Z eno dobro borbo, z dobro predstavo, nasprotnik je zelo zahteven, ampak rajši vidim tako, pač, da bo dobra borba, pa tudi, če se mogoče zgodi kakšen poraz, ne zato, pač je to šport, pa bomo potem naprej gradili kariero na tem. No. Ampak predvsem je bil cilj to, da ljudje spoznajo Jureta kot osebo, kot borca, kot športnika. Tako. Jure je ne samo zmagal, ampak postal tudi borec večera. Sicer pa je borec tudi Grega in prav zaradi njega se je na to pot podal tudi mlajši brat. Oba sta trenirala v trebanskem klubu No Fair pod okriljem Jožeta Trlepa. Že takrat sta bila ful napredna, naprednejša tudi od drugih. Mislim, ta nivo, ki smo ga dosegli z njima, je bil že na mednarodnih ravneh. Ne? Tako da, potem se sem še stopneval ta zadeva in vidimo, kje smo. Ne? Sta že začela v bistvu tudi ona dva, same dva, organizira tekme. Jure je zdaj že v profesionalne vode bo vstopil, tako da na pravi poti sta Grega je itak je že dolg časa, Jure pa sploh. No? Zdaj, zmeraj boljšmo vreno. Ma res perspektivno karijero, no, pred sabo, zato je, ker se vidi, da je z glavo na mestu in da mu borba ni niti težavna, hkrati pa ni preveč emocij. In to je pomembno zato, da pač glava čisto razmišlja. In on se mi res, kot borce, mi res dopade. Pač je agresiven, hkrati ima višino za svojo kategorijo in glavo ima na mestu, ne, se pravi razmišlja hkrati. To je pa torej popolna kombinacija. Ne. Brata sta zamenjala kar nekaj klubov, letos pa sta se odločila, da stopita na samostojno pot. Razmišljata tudi o ustanovitvi svojega kluba. Ampak na začetku ne bova sprejemala članov, bova predvsem sama noter, da bova sama trenirala, ker sem do te še vedno borec in ne morem kvalitetno biti v službi, voditi kluba, da bi imel svoj borec in biti še sam borec, to ne gre. Že to, ko sva oba sama borca, je včasih zelo težko, bi rabila še nekega trenera zraven, da bi se lahko oba borila mogoče na enem eventu, ampak ne gre. Ampak nekje se mi zdi, da lahko se zanesem na njega 100%, on name in se mi zdi, da nama to zdaj nekako najlepše teče. No. Ljudje mislijo, da smo mi samo pretepači, pač da smo kriminalci, ne? Ampak v bistvu čar tega športa je glih spoštovanje, tehnika, to je najbolj pomembno. Ni pomembno samo to, da nasprotnikov trgaš glavo, ne? Pomembno je to, da mu s tehniko, da misliš v borbi s pametjo, da ga premaga s pametjo. Dostkrat je tako, da moč sploh ni pomembna, da zmaga borec, ki je pametnejši, ki je bolj tehnično podkovan,
in ki si bolj želi borbe, zmage. Že od malega sem gledal filme Jean-Claude Van Damme, Bruce Lee in raznih borilnih ekspertov. Se mi zdi, da sem mogoče dobil to željo takrat. Stric mi je prinosil te filme domov iz videoteke. Naredil mi je tudi prvo vrečo iz žaklja za krompir. To je zelo trda, ja, tako da imam še spomine na tisto. Pa mislim, da je predvsem tako, no, vsak borec mora imeti v sebi neko željo po borbi, po krvi. Mogoče se tu sliši nekomu malo čudno, ampak pač tako je, ampak še zmeraj smo mi vsi športniki, smo vsi prijatelji, je borba, takrat je na nož, po borbi pa smo res vsi kolegi in tudi v garderobi se družimo, po borbi se družimo, gremo skupaj na pijače, se pogovarjamo in vse. Poleg kondicijske in psihične priprave je pomembna tudi telesna teža. Dan pred borbo imamo vaganje, tako da je pomembna tudi prehrana. Tak borilni spektakel se je sicer v Mokronogu zgodil prvič. Mislim, da je stvar res na nivoju, tudi za borce je ful dobro poskrbljeno v garderobah. Vsi vejo, kam morajo iti, kje je njihovo mesto v garderobi, kdaj začne, skratka vse, organizacija je super in na nivoju in za en tak kraj, kjer pač se to še ni zgodilo, ne, pa gre za majhen kraj, je to res nekaj odličnega, no, res dobrega in dobrodošlega, gotovo. Ne. Na dogodku sta bili s svojo stojnico prisotni tudi organizaciji Ustavimo pasje borbe in Animal Angels. Jure Smole se je torej podal na profesionalno pot, mi pa iščemo poti po Dolenjski do novih zgodb, tudi vaših. Do prihodnjič, nasvidenje.